Živjo družba. Naj vam povem, da sem s svojim iPhonom izjemno zadovoljen. Rad ga imam, velikokrat ga uporabljam, mnogokrat mi pride prav, včasih me tudi reši iz kakšne zagate, recimo, ko ne najdem poti domov. Vendar se s tem imenitnim hardverom ne postavljam, ne jemljem ga kot statusni simbol, ne ponašam se z njim, ne opletam z njim naokoli kot zadnji kravatar. Največkrat ga preprosto in diskretno nosim v srajčnem žepu. Kajti na živce mi gredo ljudje, ki se z iPhonom postavljajo. Koliko je hud iPhone, si videl to? Res je frajerski. Dela pa še lep je. V takem primeru potegnem iz žepa ne iPhone, ampak en svoj stari, bivši Android, ki komaj da še služi svojemu namenu, in vprašam, poslušaj, a lahko ti na svojem iPhonu poženeš program AirDroid in z njim upravljaš s telefonom preko spletnega brskljalnika? In potem vse tiho je bilo. Z iPhonom seveda ni prav nič narobe, ampak zaradi drugačne softverske varnostne arhitekture, kot jo pozna Android, ki je bolj odprt sistem, aplikacije, kot so AirDroid, na iPhonu sploh niso možne, ker jih Apple preprosto ne dovoli. No, na temle mojem HTC-ju, ki seveda sploh ni za staro šaro, na njem solidno teče sistem Ice Cream Sandwich, pa lahko poženem AirDroid, ki od mene zdajle zahteva geslo, ki naj ga vpišem v tale spletni naslov web.airdroid.com, kar bom tudi nemudoma storil na računalniku, ki je prav tako povezan na isto brezžično Wi-Fi mrežo kot moj HTC. web.airdroid.com je naslov. In tule od mene zahteva geslo, zaradi varnosti seveda, lahko pa tudi preprosto namesto tegale gesla pritisnem na priloženi gumbek, ki bo poskeniral tole barkodo in takoj dovolil avtomatično dostop brkljalniku do telefona. In zdaj lahko tule počnem vse živo, lahko pregledujem sporočila, message, SMS-e, lahko pogledam, katere aplikacije imam naložene na telefonu in jih tudi inštaliram nove, lahko naložim še kaj zanimivega iz Googlovega app Play Store-a, lahko pregledam datoteke, lahko preverim, katere fotke imam na njem in jih tudi takoj prenaložim na računalnik. Takole. In že grejo. Lahko tudi pregledam videe, lahko pregledam spisek klicev, lahko urejam svoje kontakte, ki jih imam na temle telefonu malo. Tale finta mi je še posebej všeč, Messages, ker lahko pošljem SMS message s telefona, ne da bi tipkal po virtualni tipkovnici, ampak kar tlele direkt s kompjuterja, recimo komu, evo, sam sebi, no, se lahko veste moja telefonsko, ker jo bom kmalu zamenjal. Hello! In že je šel. SMS-ek. Kje si? Čakaj, sem ne boš preletel, ne? Evo ga. Tole, dragi moji, je AirDroid.